V stari vipavski vasici Šempas, malo pred Novo Gorico, je doma prav posebna, lahko bi rekli, butična kmetija Jenk. Ukvarjajo se z vinogradništvom. Zemlje nimajo veliko, a je ta dobro izkoriščena. Pridelujejo namreč posebna vina. Podaljšana maceracija, višje alkoholne stopnje, kljub nizkemu deležu žvepla, omogočajo zares dolgo staranje. Kmetijo je že pred leti prevzela Kristina Mervič. Dobro osnovo in zvrst vina pa je že pred tem postavil njen oče Boleslav. Kristina sedaj nadaljuje in nadgraduje očetovo delo. Razpoznavni znak kmetije predstavljajo trije pokončni povški, kateri nosijo ime po Kristininem stricu, ki jih je tudi po naključju odkril. Ker njihova vina dolgo odležijo v kleti, pravijo, da sledijo sloganu teka na dolge steze. V vinarstvu se nič ne zgodi čez noč. Pri tipu oranžnega vina pa še posebej ne. Taka vina v Vipavski dolini niso noviteta, poznali so jih že pred 100 leti. Vina Jenk se kljub majhnim količinam prodajajo po vsem svetu. Kristina v pomoči očeta Boleslava opravlja prav vsa vinogradniška, kletarska in komercialna dela. Zato nam o vinu lahko pove skoraj vse. Pravi, da je v tujini bolje poznajo kot doma. Tek na dolge proge je prvo ustrajnost in verjet prvo sam vase in tisto, kar se si naučil. Itak se v življenju skozi učiš, tako da vsako leto je pri vinu nekaj novha. Letnik je vsak drugačen, tako da tukaj ni recepta. In pri vinih tudi ni recepta. To je tista moja nit, ki jo bi rada peljala naprej. S zelo kvalitetnim vinem lahko marsikam prideš. Jaz, sveta, ki ga imam še zadosti videti, bi ga nikoli ne videla, če bi me vino in zemlja ne povezalo naprej.